Vabljeni, nahajamo se na terasi mladinskega oddelka knjižnice Ivana Tavčarja. Kot vidite, je to terasa z najlepšim razgledom v Škofji Loki. Mladinski oddelek knjižnice nudi gradivo za otroke, med drugim se pa v bistvu dogaja tukaj na terasi veliko drugih stvari. Imamo koncerte na terasi, literarne dogodke, kino pod zvezdami, v knjižnici pa razne delavnice za otroke, ure pravljic. December je posebni čas v knjižnici in razstavne prostore namenimo umetnikom. Na mladinskem oddelku so to ilustratorji škofjeloškega področja, medtem ko na odraslem oddelku ponudimo razstavni prostor amaterskim ljubiteljskim slikarjem tudi iz tega področja. Mladinski oddelek knjižnice Ivana Tavčarja Škofja Loka se nahaja nasproti avtobusne postaje. Dostopnost je odlična, ker mnogi lahko pridajo peš z avtobusom in popestrimo utrip Škofje Loke s tem, da se pri nas veliko dogaja in kultura je pomembna za Škofjo Loko.